Lep pozdrav, moje ime je Jan Kravos in sem prodajni svetovalec rabljenih vozil pri Porsche Ljubljana. Za to vozilo lahko upravičeno trdimo, da je prava zverina, saj ima kar 350 konjskih moči. Pri športni vožnji vam pomagajo F1 prestavne ročice ob volanu. Da vam pa ob vsem tem voznem adrenalinu ni prevroče, pa skrbijo poleg ogrevanih tudi hlajeni sedeži. Vozilo ima kljub svojim 120 tisoč prevoženih kilometrov, odličen izgled in v notranjosti se počutim, kot da sedim v novem.